Zdravo, svarčiloci. En nasvet pri lovu na divje pršiče, ki ga sam velikokrat uporabljam. Kadar grem divje pršiče lovit, da jih zalezujem ali pa da ga opazim, da je nekje na nivi. Če imam daljinomer, zmerim in vidim, da je 300 metrov. Kaj pride potem do problema? Do problema pride takrat, ko mi gremo proti njem in ne vemo, kako delec smo. Enostavno, od tam, ko ga zmerimo, štejem korake. Vemo, da 120 korakov je 100 metrov. Naredim 150 korakov, še vedno je prišično 170 metrov, kar z eno strelsko palco lahko damo sigurn strel na pršiče. Seveda pa v tem moramo tudi upazovati, kako se pršič obnaša. Za več nasvetov me pa spremljaj na YouTube kanalu.